Pozdravljeni neustrašni. Zdaj mora biti jasno, da Bog ni neoliberalec. Jasno je tudi, da Bog ni za drugo republiko. Prebral bom peticijo ne v mojem imenu. Zaradi strahu, pohlepa, izprijenosti, laži in razdora, ki vladajo v državi Sloveniji, javno odrekam soglasje vsem trem vejam oblasti. V mojem imenu tega, kar počnete, nimate pravica početi. Zahtevam vlado z najširšo državljansko podporo s programom konkretnih razvojnih nalog. Zahtevam demokracijo ter pravno in socialno državo. Podpišite prosim to peticijo na www.krizantema.com. Državljanke in državljani, nočemo Slovenije brez vladavine ljudstva, brez solidarnosti, brez pravne države, brez javnega zdravstva, brez solidarnega socialnega sistema, brez javnega šolstva, brez ustvarjalnega podjetništva, brez neodvisnih medijev, brez kritične kulture, brez duhovne in politične svobode. Nočemo države brez razvoja in brez prihodnosti. Nočemo države lačnih otrok. Damo naše protifašistične dediščine in simbolov. Ne damo naših podjetij, ne damo naših univerz, ne damo naših inštitutov. Ne damo naših gledališč. Ne damo naših filmov, knjig, slik in glasbe. Brez uspešnega javnega ni uspešnega realnega sektorja. Nočemo neoliberalne, retrogarne in fašistoidne druge republike. Nočemo neoliberalne Evrope. Nočemo Evrope, ki ščiti interese velikih in močnih. Ne v mojem imenu. Mi smo država, ne paraziti. Država smo mi, javni in realni sektor, zdravstveni delavci, delavci v podjetjih, na kmetijah in v delavnicah, delavci v izobraževanju, delavci v kulturi, delavci v javni upravi in delavci v medijih. Učinkovit javni sektor je del sodobne ekonomije, je predpogoj za vsak uspešen realni sektor. Ne bojimo se države, ker smo država mi. Ne strašite nas z Brusljem, ker smo Bruselj mi. Paraziti ste vi, avtokratska partitokracija, ki krade namesto, da bi razvijala državo, zlorablja demokracijo namesto, da bi jo utrjevala, nas čuva med sabo namesto, da bi nas povezovala, nas straši, nam grozi in nas ropa
v imenu globalnega finančnega kapitala, namesto da bi varovala naše interese. Ne v mojem imenu. Ne bomo plačevali vaše krize in krize globalnega finančnega kapitala. Državo nismo pripeljali v krizo mi, ampak vi, hlapčevska, prevarantska, lažniva, tatinska, nesposobna in neodgovorna politika. Ocene Slovenije in visoke obresti na kredite so ocene vašega in ne našega dela. Država brez javnega sektorja in civilne družbe ni vitka, ampak mrtva. Država je država z učinkovitim, odgovornim in skromnim državnim vodstvom. Nočemo vaših razkošnih, slaboumnih, lažnivih, predpisanih in podcenjujočih političnih kampanj. Nočemo klientelističnih političnih strank, ki hlapčujejo globalnemu finančnemu kapitalu. Nočemo vaših brezplačnikov in televizijskih trobil. Vse to plačujete z našim denarjem. Mi smo se zato zbrali na tem trgu, na našo pobudo, na podbudo Društva pisateljev Slovenije 8. maja 1989. Ne v mojem imenu. Zahtevamo vlado, ki bo vlada iz nas in za nas. Zahtevamo pošteno demokratično ureditev. Zahtevamo takojšno demokratično prenovo političnega sistema. Zahtevamo oblast ljudstva. Zahtevamo oblast državljanov. Mi smo Slovenija. Zahtevamo demokratično in socialno državo. Končujem s Prešernom. Vsi naj si v roke sežejo, da je oblast in z njo čast, popred spet naša bosta last.